Obi tableti ali kapsule sta žvečljivi, tako da so na razpolago tudi ljudem, ki imajo težave s požiranjem oziroma kakšno averzijo do tablet, ker med nami so tudi taki. Ne? Res so nekatere tablete kalivite hudo, hudo velike in ljudje včasih rečejo, ne vem, največkrat pri Joint Protexu sem to doživela, joj, to je pa tako ogromna tableta, je skoraj nemogoče požreti. Tako da sem zmeraj učila, da smo mogoče s kako čvrsto hrano, se najlažje navadimo tudi obilne tablete požirati. Če je v njej veliko dobrega, mora biti tudi ogromna. Ne? Ko sem bila povabljena za Kolicin pa Omega, se mi je zdelo krasno, zakaj Omega 3 so tiste maščobne kisline, ki preprečujejo predvsem vnetje in so tudi kot take znane po svetu. Vnetje je pa izvor vsega slabega, medtem ko omega se imenuje ubikinon v strokovnem izrazju, kar pomeni, da je ubikvitarna molekula, brez nje telo ne zmore. In zato večkrat rečejo koencimo 10, tudi iskrica življenja. Zato se bom v današnjem res bo bolj kot ne pregled, dotaknila tudi dveh celičnih struktur oziroma enega organela in pa celične membrane. Zelo povrhu, da boste videli, da brez teh dveh molekul naše telo pravzaprav ne živi, nas ni. Smo danes že slišali, da govorimo samo o prehranskih dopolnilih, a ne? Da je vir vsega dobrega, ali pa veliko dobrega za naše telo, predvsem v hrani. Zdaj, ne vem, če ima kdo kako resno, kronično bolezen, tu mislim predvsem na sladkorno bolezen, potem taki ljudje poznajo prehransko piramido. Ta reč na levi strani se imenuje prehranska piramida. Nekako najsodobnejša bi lahko rekla, kar se tiče težav, ki jih imamo sodobni ljudje, se pravi ljudje, ki zdaj živimo in je koristna za vsakega med nami, se pravi kot preventiva ali tudi za kakršnega koli kroničnega bolnika, med drugim tudi za sladkornega bolnika, je protivnetna prehranska piramida. In tu ta drsnica prikazuje tako protivnetno piramido. Ni potrebno, da se v njo poglabljate, vidite, da naš krožnik vsakodnevni mora sloniti na zelenem, se pravi na zelenjavi. Morda smo premalo pozorni na stročnice, ta zdravnik Joel Furman je, najdete tudi eno slovensko knjigo, Super imunost se imenuje, če koga zanima na to temo, ali pa ta tema je bolj pravilno reči, jo naj vzame v roko, je res poljudno napisana. In nas res motivira, da bi tudi mi morda na polju hrane naredili kaj več zase, ker stvari niso komplicirane, pravzaprav drži bolje enostavno, bolj koristi. In to dobesedno. Bolje naš obrok enostavn, bolje naša jed enostavna, lažje telo pobere vse tisto dobro iz nje, kar smo mu namenili v neki jedi. Ne? Če se hočeš iti manj vnetja v telesu, se pravi z tem obrokom, ki ga použijemo, ne želim zalivati vnetnih procesov v telesu, ker v vseh nas, če smo bolani ali ne, ta hip teče vnetje. Vnetja je pa toliko, koliko smo sabo tekom dneva dobro ravnali. In jutri se bomo zbudili toliko fajni v nov dan, v soboto, koliko se bo telo uspelo po noči regenerirati. Se pravi, če bomo zvečer vzdržni, da bomo jedli nič ali zelenjavno juho, se bomo zjutraj vstali bolj novi, bolj taki, kot smo se danes zjutraj zbudili, če na nas bo pa nekaj manj. Telo se namreč po noči regenerira in če mu to omogočimo, začne se pa med 9. in 11. uro, se pravi 21. in 23. ga podpiramo pri več zdravja. Ne? Z mesom, sladkarijami, tisto, kar je narejeno v tovarni, ne doma v naši kuhinji, temu rečemo procesirana hrana, s tistim
zalivamo vnetje, se pravi, je vnetja vedno več. Medtem ko zelenjavo, sadjem, semeni, stročnicami, vnetje gasimo. In zaradi tega je tu piramida sloni na zelenem. Ne samo zelenem, pač zelenjavi. Vedno naj bi zbirali zelenjavo, ko jo imamo, pol kuhane, pol surove. V zimskem času več kuhanega kot surovega, predvsem po popoldanskem času. Če se zavemo, da smo del te narave, tega kozmosa, zdaj vse počiva prej, se pravi je že temno, vidite. Dva meseca nazaj je bilo še visoko sonce in smo lahko sladoled lizali, zdaj je to mimo. Zdaj bi res se morali držati, da sladkarije, škrobnato, predvsem dopoldan, ker takrat je čas vranice, trebušne slinovke, želodca, ko zmoreta še to prebaviti. Sicer si pa nalagamo kilograme, če to jemo kar cel dan, še posebej, če jemo zvečer. Jaz zmeraj moram povedati vsaki skupini, ko imam priložnost, zato bom tudi vam, kaj je mene najbolj presenetilo, ko sem to piramido prvič videla. Reč, da lahko jemo ali jajca, ali meso, ali mlečno. To so odlični viri beljakovin. Mi beljakovine potrebujemo vsak dan. Ne smemo pa tega mešati, ker beljakovine so težko prebavljive in če mi jemo v enem obroku skupaj jajco, mlečno in meso, imamo problem. Se to zelo dolgo prebavlja, lahko, če smo hudo mladi, ali pa lahko, če k temu jemo zelenjavo in vemo, da potem dolgo ne smemo nič jesti. Telesu lahko pomagamo, če mi zvečer težko jemo, recimo gremo na gostijo, da drug dan enostavno spustimo zajtrk, da samo popijemo, da se naš želodec lahko sprazni. In jemo šele okrog poldne prvi obrok, ko je telo res pripravljeno, da ne rečemo, aha, zajtrk moram jesti. Ja, moram, ampak če sem kdaj slabo ravnal sabo zvečer, ker pa če družba bila fajna, potem je fajn zjutraj se popravljati takoj, ne? Ne čakati, kaj bo telo nadilo drugi dan zvečer, ker ta dan ni nadilo nič, nas ni bilo v posli med 9 in 11 zvečer. Tako da probajte to upoštevati, to se splača sprobati, ker potem vidiš, da to drži. Če vam jaz kar govorim, od tega nič, si mislite, ena čudna, vsak šnicl ima jajco, meso, pohan, kak bom zdaj to jajco, moram jajco. Ne, se splača, brez. Dejansko pa moraš veliko si sam pripravljati, ker kar kupimo, recimo sendvič na pumpi, ki ima vedno sir, možeš zmeraj ven na ta stvari. Ne? Boljše je sam sir ali samo meso z nekaj zelenjave v kruh dati, če si od sendviča odvisen, kot da to dvoje skupaj, pa še ponavadi kaka jajca, zram, res je odličen obložen kruhek, ja? Za več dni. Tudi na vrhu, se pravi, fajn je on tudi zato, ta furman, ker mi moramo vedeti, da na svetu je še ogromno ljudi lačnih. In govori, da neka hrana je za nič, je pravzaprav greha. Ne? Vse hrane so v redu, zdaj od nas odvisno, koliko smo stari, kaj želimo delati, koliko pokurimo preko dneva, kaj izbiramo. Ene hrane lahko jemo pogosto, čim večkrat v dnevu, to so zelenjave. In potem so nekatera živila, ki jih lahko jemo samo redko. To je to, kar kupimo v trgovini, potem sladice, ki so narejene nekje v tovarni, rdeče meso, tudi ni kaj za nas, ker ima polno vredne masti, se pravi nasičene masti, in trdi siri so tam na vrhu. Trdi siri, če jih jemo, so dober vir kalcija lahko, ampak moramo jesti sam sir, in bolj ko ne popoldan, sam sir, ne zdi čemer mešati, če želimo iz sira kaj dobiti. Sir na testenine, gor to, kar se je tu, to ne sodi. Ni fajn. Pica je nekaj najslabšega, ker ima zraven še paradajz. Pica, to tak vedite, pico ne morate brez piva, ker vam takoj sede in vam leži, leži. Se pravi, si misliš, bom s pivom podrl, si delaš še problem zraven, ker si žito vnašal. Pica moraš naročati tako, da te prije trikrat vprašati na takar, ker mu kuhar ne verjame, da mora to pripraviti. Tako se meni za vsako zgodi. Ko rečem pico, enkrat rečem gor baziliko, drugi če rečem paradižnik, če sem hudo lačna sir, in pol trikrat pride ven nazaj, ker
kaj ste rekla na pico, ker ga on izmer pošila, kako pico bo to naredil. Ne? Tak da, pica, ja, lahko, za kjerkrat, samo morate vedeti, kaj boste gor si pustili dati. Tudi tisto, ko reče zelenjavna pica, ni rešito, da ne v te misli, ker tam tudi vse zmešajo. Paradižnik je problem na pici tudi, še posebej v tem času, ker paradižnik se zdaj ne je. Ima namreč zelo agresivno kislino. Lahko se je takrat, ko v nekem regionu raste, pri nas ne raste zdaj v naravi. To, če raste v topli gredi, to ni to. Ne? Mi moramo tisto uživati, kar je v tej sezoni narava ponuja. Dovolj o hrani, lahko kdo pol kaj vpraša, se nam tu zapletala. Če ne pa je hrana moja največja ljubezen, ne jem ta grozno rada, pač vedno bolj bom rekla, ampak s hrano sem si res napredek naredila pri svojem počutju in zdravju. Tako da verjamem, da s hrano se da marsikaj. Ali pa vem je bolj prav reči. Moramo pa vedno najprej verjeti, a to vidite. Ko kdo reče, ja, nič ne verjame. Ja, če nič ne verjame, je problem. Ker če ne verjame, v aspirin bo tudi kap ga zadela kar naprej. Ker mora tudi v aspirin verjeti. Ker vse je neka energija in če jo mi odklanjamo za svojo energijo, zato je toliko res tista pozitivna misel. Okrog vsega. Okrog familije, okrog mene, okrog vsega. Ne? Ja, izvolite. Ja, kar se tiče o reko in mandri. Ja. Ja, imamo radi takrat, ko je še več prebavnega ognja, to je nekje do 5 popoldan, če smo zdravi. Če smo bolani, moramo že tako okrog 4 nehati jesti. V tem času, če ne pa tega, se bom piko dotaknila pozneje, ko bom o omegi govorila, imamo rajši semena kot orehe. Boste tudi videli pol zakaj. Ker omega 3 imamo pa silno radi, ker imamo vnetje v telesu. Brez gibanja ne gre, lahko odlično jemo, ampak če se ne gibamo, imamo težavo. Se pravi, dokler lahko s čemerkoli migamo, moramo s tistim migati. Če lahko z jezikom migamo, z jezikom krepimo srce. Zato ljudje, ki imajo težavo z srčno energijo, ali grozno veliko govorijo, že potem lahko vidimo ta srčni tip, če pa kar govori, da govori, nič pametnega ne pove, ima pa pomankanje srčne energije običajno, ne? Ker naš vsak organ ima neko energijo in se na nek način ven izraža, ampak dejansko jezik, z jezikom mi iz čigonga so ene vaje, lahko srčno mišico krepimo. Ker nekdo, ki je na vozičku, ne more nič več delati, hodi, da boš imel zdravo srce. Lahko pa z jezikom nadivajo in je ravno tako krepil srčno mišico. Ne? So enostavno vaja po celem okrog zunaj zob, not zob, gor, nazaj, pač jezik razmigati. Ne? To, kar delajo operni pevci, morajo to narediti, če hočejo peti. 9000 korakov je treba v dnevu narediti. Ne vem, vi si mislite, to ni veliko, ampak to je veliko za večino ljudi. Naredijo okrog 5000, niti ne, vsi. Tako da to je veliko. Za gibanje pa če skoristite vsako priliko, dokler lahko, čim več gibate, ne? Ker po moje ni slabše, ako pol, ko ne moreš več hoditi. Maščobne kisline in ta ubikinon, kuencim 10, ne? Najprej bom govorila o tem. Maščobne kisline so bolj povezane s celično membrano, medtem ko kuencim 10 je svojo ključno vlogo odigra ta, ki v našem telesu nastaja, ker mi ga imamo v telesu okrog 2 grama, če vzamemo kaj, pač iz hrane se tudi tvori. On nastaja v našem telesu. Problem je ta, da ga nastaja vedno manj. Bolj smo stari, manj ga nastaja, bolj bi ga pa rabili. Tak vsak človek more svoj vek končati in konča se na ta način. Tako kot upadejo hormoni, kar vsi vidimo navzven, ali na postavi, na koži, menstruacijah, moški na potenci, tako se tudi not vsi drugi hormoni spreminjajo. Se pravi prebavni encimi, tudi te telesu lastne substance, njih sinteza, se pravi nastajanje peša, ker je celica vedno manj potentna.
In to se dogaja tudi z koencimom 10 oziroma s to ubikvitarno molekulo. Ne bom dolgo vezla, to je en mini organček v celici, mi vsi smo narejeni iz milijone, milijone, milijone celic, vsak naš organ je iz celic in v vsaki celici je takih majhnih mitohondrijev več 100. Celica pa čist mala, ne moramo jo sploh videti brez elektronskega mikroskopa. Ne? Na oni strani je ena schema, ko mi nekaj pojemo, se iz tega mora nekaj zgoditi. Če se tu nič ne zgodi, če se to najprej ne zgrizemo dobro, prebavne encime ne delajo, smo tu že danes malo slišali, moramo biti čisti, ko pride preko jeter, kjer je naša glavna selekcija tovarna, do celice preko limfe, se mora v celici iz tega tvoriti nekaj. Bodi si hormoni, encimi ali takle koencim 10, ta naš lastnja. Ne? On potem na dihalni verigi prijema, bom rekla, ne bom šla nič bolj globoko not, da sploh se kaj v celici zgodi, rabimo dve molekuli ATP-ja, iz ADP, ATP tvori ta ubikinon, nastane jih pa 6, se pravi celica tudi rabi neko energijo. Mogoče zato povem, da bi malo čutili, kje se mi staramo. Ne? Če tam ne nastane veliko, ona dve porabine, ni energije za nič naprej ven, kaj narediti. Tako smo pol brez energije. To mi čutimo kot brez energije. In pol je hudo pomembna za vsako celico celična membrana, da ona lahko v tem organu, katerega del je, bodi si jeter, srca, mišice, kosti, tisto svojo sebi lastno funkcijo, specifično funkcijo spelje, ker vsako tkivo je drugačno. In zaradi tega sem tukaj napisala, da ta celična membrana po eni strani celico, zato njeno vsebino omeji, se pravi, da imajo ti organeli, tudi mitohondri, jedro, ribosomi, not nek svoj lastni mir in da lahko funkcionirajo. Po drugi strani pa tudi selektivno prepušča, se pravi, ne pusti povsod vsega. Ne? Če je v našem telesu vse ok, potem kalcija gre not v kosti samo toliko, kot ga rabimo, v žile toliko, kot ga rabimo, zato pač morajo vsi encime in vitamini štimati. In zato je tako fajn, če se spomnimo, kar je Maja rekla, da kar kupimo, kar pridelamo doma, je že malo boljše. Ker preko mi, po tistem, ko smo pobrali, pojemo, več smo v telo vnesli. Problem pa je, da je zemlja že tudi izropana, ne? Ne vem. Ker je zrak drugačen, ker veter druge stvari nosi, cel kup stvari je tu povezan. Vi lahko rečete, se jaz gnojim, je boljša, ko je bila pri moji noni, ampak ni, zaradi tega, ko tu cel rdeč pesek pa nese in s tistim peskom cel kup stvari, ne vem, kaj še vse imate vi, kam mi nimamo, komarje vi imate, mi pa nimamo, tiste, ko po nogah pihajo. Se pravi, celična membrana je pa hudo povezana z maščobnimi kislinami, z omegami, imajo tam funkcijo. Zato sem ta dva organela se malo dotaknila, da bi bilo vsakemu tu not jasno, da brez dveh molekul, ki jih danes o njih govorimo, ne more nišče tule sedeti, ne? Vsi jih rabimo. Koencim 10, jaz sem že rekla, da je pač ubikvitarn, ubikinon se mu reče, pomeni mora, ga vsako telo imeti, mora ga imeti, igra vlogo tam v mitohondriju, eno je, da nosi elektrone, ta mitohondri ima dve membrani, zunanjo in notranjo, in na tej notranji se zraven dihalne verige, kjer ATP-ji nastajajo, dogaja z ubikinonom oziroma koencimom 10. Fajn je, jaz sem se spomnila po mnogo letih, da je to edini antioksidant v našem telesu, ki je topno v maščobah. Drugi antioksidanti so snovi, ki jih verjetno poznate, vsi, ki se malo s kalivito družite, da antioksidant je tisti, ki proste radikale pobira in proste radikale moramo pobirati, pomaga telesu odstranjevati jih, če ne želimo imeti veliko vnetja. Se pravi, omega so fajn, so protivnetne, ampak to je večji problem z vnetjem. In zato tako vabimo k fajni hrani, gibanju, pozitivnemu, da mi tega ne delamo, ker že nastane, v celici skozi nastaja prosti radikal. Prosti radikal je
v telesu, zato ker nas bi naj branil pred tujimi snovmi. Nastaja prosti radikal tudi v procesu presnove v vsaki celici. In zato rabi celica ne samo za prenos elektronov, ampak tudi kot antioksidant ta koencim 10, ki ga tudi tvorit zna, ne, ubikinom. To je zdaj še enkrat povzeto, kaj, zakaj ta koencim 10 toliko pomemben pri nas. Spodaj je napisano, da imamo lastnega 2 grama, da je njegova razpolovna doba 4 dni, kar pomeni, da vsak dan ga mora 50 mg nastati. Nastane ga pa iz leta v leto po 30. letu manj in to najbolj hitro upada tvorba tega endogenega ubikinona ravno v srčni mišici, v možganih, v vranici, v jetrih, v trebušni slinavki. Tako da malo povezano s temi degenerativnimi boleznimi, kot se pojavljajo. Največ je koencim 10 znan verjetno tem, ki imate težave z srcem in manj drugim bolnikom. Ga pa mnogim drugim je pametno in dobro priporočati, bom rekla. Tule so napisane težave, ki jih ljudje imamo, bolezni pravzaprav, ki so povezane z znižano koncentracijo koencima 10. In hkrati so to tudi indikacije oziroma stanja ljudje, ki jim bi bilo svetovati, da začnejo jemati koencim 10. Čisto vsem ljudem, se pravi, tudi tistim pred 30 odraslim, 30 je po moje ena previsoka doba, o kateri govorimo, ker ko sem jaz študira začela medicino, smo rekli, okrog 35-40 se človek začne starati. Potem je bilo pri specializacijah že okrog 30, ampak zdaj se vidi, ljudje že prej ne uspejo popraviti vsega, kar se po dnevi slabega zgodi, po noči popravljati in to je začetek staranja. Ko telo ne popravi več, kar smo mu škode naredili, se mi začnemo starati. Nismo več toliko elastični, smo vedno bolj krhki. In to je zdaj že zgodaj, ker se pač otroci premalo gibajo, preveč sedijo, so izpostavljeni sevanjem, tako da se prej starajo, kot smo se starali mi, recimo. Pospešeno je to staranje pri mladini danes. Ne vem, uspete verjetno videti, lahko jih tudi preberem, se pravi srčni bolniki, vnetja dlesni, jetrne bolezni, nevrovegetativne bolezni, težave s kožo. Posod, ker je neko kronično vnetje, ali pa ko imamo akutno vnetje, se splača koencim 10 dodajati. Zraven tistih C-vitamin, mogoče tako osnovn, ko ga zdravniki najbolj prenašajo. Za tisto ponavadi ne rečejo C-vitamin, ne imati. Ali pa tudi. Žvečljiva kapsula, sem že prej rekla, da je fajn, ima fajn okus, lahko kjerkoli vzamemo, eni ljudje pač tableto lahko vzamejo, pa ne morajo brez vode, lahko si jo vedno, to lahko vedno uporabimo. Imamo jo sabo, takrat, ko čutimo več napora, več utrujenosti, jo je umno vzeti, zaradi tega, ker je resorpcija res hitra. Tako da ima cel kup prednosti žvečljiva. Mogoče najbolj pomembna ta, da je zdaj tu v oljni obliki. Tako da, ja. Če ne poznate, jaz vam toplo priporočam, da začnete imati koencim 10, ker tu ga jaz ne vidim veliko, mogoče par ljudi mlajših od 40 in vsi drugi bi ga morali imati, da bi telesu pomagali odpravljati tisto slabo, kar si preko dneva naredimo sami. Brez da gremo v neko divjo službo. Tiste štruce so bile zato narisane, pa morajo do mitohondrija priti vse skupaj stvari. Se na poti nekaj zgubi, zgubi se toliko več, koliko bolj ga rabimo, bi lahko rekla. Ker bolj, ko so ljudje zapacani, bolj rabijo antioksidante in zdaj, koliko imajo denarja, bom jaz rekla. Ker denarja v tem smislu, da se ne očistijo najprej, se pravi, da ne začnejo z več zelenjave, da bi bila njihova prebava, njihovo črevesje čisto in da bi omogočalo resorpcijo, ne samo prehranskih dopolnil, tudi vseh tistih živil, ki jih sicer zberete v dnevu,
ker če niste čisti, ne pride do vašega celiča nič kaj veliko, oziroma samo tisto, kar je bolj koncentrirano. Se pravi, če vzamete 60, lahko računate pri oljnih raztopinah na okrog 15% resorpcijo. Omege so maščobne kisline. Ne vem, vsi rabimo masti, celo zdaj so priporočila malo drugačna. Prej se predvsem žita, polnovredna žita priporočalo ljudem, zdaj se tudi korajžno maščobe priporočajo. Če se spomnite, tam na četrtem nivoju v protivnetni bilo napisano masti, masti, masti. Okrog 30% dnevno naj bi bilo tiste naše hranilne potrebe, se pravi, če rabimo 2000 kilokalorij. Ampak če se kdo gre protivnetno hrano, ne rabi nič misliti na kilokalorije, da ne bo debel. Pravzaprav mora samo misliti, da mora sit biti, pa malo študirati, koliko sem jaz pojedel beljakovin, koliko masti, koliko škrobov, ker moramo vse to troje dobiti, ne? Vse troje moramo dobiti vsak dan, plus vitamini, plus minerali. Kar se maščob tiče, moramo dobiti tudi nasičene maščobe, tako da verjetno vete, da nismo več proti svinjski masti tako naperjeni, kot smo včasih bili, smo pa naperjeni proti vsem transmaščobam. In zaradi tega so problem kupljene sladice in vse kupljeno, ker tam notje so sladkorji navadni in pa transmasti. In zato to lahko redko izberemo. Ne? Nisem prešla not naprej, vse je v redu hrana, ampak ena samo za redko. Zaradi tega, ker telo dolgo rabi, da se očisti tistega, da prije spet na zeleno vejo, bi lahko rekli. In zato redko. Ker je treba jesti, v stresu ne morate biti, ker si pol delate večji problem, kot če nekaj slabega pojeste. Če si notranji stres delate, ker niste jedli. Ne? Krožnik ste si zdaj že ogledali, na krožniku morajo biti, če hočemo zdravje vnašati v telo, predvsem tisto, kar polovica krožnika, kar nam omega 3, omega 6 in omega 9, vidite, da je čisto malo, četrt krožnika. To je meseno. Spet velja, da mesa moramo pojesti za našo dlan. Koliko imamo dlan, toliko mesa pojemo. Delavci imajo običajno večjo dlan, zato lahko več mesa pojejo. Ne? Mi imamo za vse stvari mero na telesu. Za sol, za sladkor, vse imamo mero. Od arabskega sveta naprej. Od tam je prišla vsa pamet, to že vete. Zdaj jih pa tak preganjamo. Na desni strani je omega 6, omega 3, se pravi, ta dva malo tekmujeta med sabo. In omega 3, to so tri maščobne kisline, iz katere moramo v telesu imeti, moramo jih imeti. Telo pa, če nima vsaj ene, ne more tvoriti tudi drugih dveh. In naš jedilnik, mislim, da imam celo naprej, te žigalice so zato zraven, ker omega 3, samo omega 3, gasi vnetne procese v telesu. Zato, da bi se zapomnil, ko imam vnetje, moram omega 3. Kakršnokoli vnetje, v sklepu, kakršnokoli vnetje, omega 3 pomaga. Ateroskleroza, vse je vnetje, skoraj zmeraj pa vnetje zmeraj začetek, skoraj zmeraj pa vnetje v telesu preveč. Tu je zdaj nekaj razmeri, koliko omega 3 in omega 6 je v izbranih živilih. Tako da tabelo bo malo pustila, si poglejte, ker mi moramo omega vnašati tudi za hrano, zato je bil krožnik tam. Jaz ne računam, da boste vi zdaj vsi žvečili omega 3, vi pa morate vedeti, da z njimi ne boste mogli zadostiti toliko, koliko omega 3 vaše telo rabija. Ne? Da je treba dopolnilo smatrati res kot tisto, kar se k hrani dodaja. Fajn je, da vidite laneno olje na vrhu. Mogoče je fajn, da pogledate olivno olje. Vsi vemo, olivno olje ima veliko dobrega, da ne o tem misli, da jaz zdaj proti olivnemu olju govorim. Ampak, če nekdo vzame olivno olje, ne more računati, da je dobil tudi zelo veliko omega 3. Ne?
Dobil je vsi homek, dobil je dobrih maščob, dobil je še tudi kakšne minerale zraven, ampak kar je vedeti, da ni zadostil potrebe po omegi 3. Jaz vedno navijam za lanena semena, ker skoraj nič ne stanejo, morate jih mleti in navadite se jih uporabljati. Navadite se jih uporabljati. Ne rabite pol skoraj nič študirati, kje bom še jaz dobil. Kje bom jaz kakšne omege še dobil. Ja, če ne jete rib, če jete vsak dan dovolj ribe, ne rabite na laneno seme. Ampak na našem koncu se riba težko dobi. Ribe so pa tudi problem. Ribe veliki problem. Še ne vemo, kak je še pride, mogoče čez, ne vem. Članki medicinski piše, da so ribe zaradi težkih kovin verjetno tak problem, ko so bi 50 let, zdaj 58 let nazaj, cigaretni dim, cigareti, tobak, da bo tak problem riba toliko na stran postavljena. Ne? Ker tudi tiste ribe iz ribogojnic, ki po svetu je že veliko kao bio ribogojnice, pravi, da so zelo, zelo male. Nekaj narobe delam? Da so zelo male ribogojnice, da ne rabijo hormonov, potem antibiotike, se vete, kaj se ribam daje tam. Manjša je, manj tega rabi. Tabelo ste pogledali. To je pa zdaj, kako omege delujejo, še malo povzetka skupaj. Se pravi, pomembne so te maščobne kisline omega 3, tudi za prenos debnega materiala. To je čist desno. Študije kažejo, da dieta bogata z omega 3 pripomore k temu, da se vsi naši geni prepišejo. Zaradi tega je dobre maščobe so hudo pomembne za nosečnice, še posebej v zadnjem tromesečju, ne? Pa tudi skozi manje noseča ženska misli, da zdaj ne je za dva, ampak da novo telo nastaja v njej, da mora študirati, da ne zanemarja samo sebe, bom rekla, z jedmi, ki jih izbira in si jih pripravlja. Se pravi, dober omega 3, preparacije zagotovo splača nosečnicam in potem dojiljam jemati. In tak ali vidim, na ta način je pripravljen. Ker omega 3 so tudi zelo različne na tržišču. So lahko delane iz rib, ki so pravzaprav prepojene z težkimi kovinami. In imamo potem problem. Mislimo, da si delamo dobro, pa delamo slabo. Tako da omega je en izmed preparatov, ko moramo vedeti, od koga jih kupimo in kakšna je. Ne? Potem je pomembna za samo celično steno, da ta takšna je, kot mora biti, se pravi, da je selektivno propustna in pa protivletno to deluje. Neutralizira tista škoda, ki nastaja pri raznih degenerativnih boleznih že kar takoj. Tu je potem še ena prosojnica oziroma drsnica, kako deluje omega 3 na možgansko celico, se pravi, ne vpliva samo na strukturo možgan, na degeneracijo, to, kar poznamo kot Alzheimerja ali zgodnje demence, ampak tudi na to, kar razumemo kot počutje, obnašanje, se pravi, kako funkcioniramo čustveno, koliko smo mentalno zmožni. Tako da, ker pač tvori celično membrano, celična stena in pa ovojnica vsakega živca, tam, kjer se prenos dogaja, da mi sploh govorimo, da se vidimo, da se slišimo, je zgrajena iz teh maščobnih kislin. In zato je tako pomembno, da je popolna, ne? Zraven B-vitamina. Tam je nujno, da se živec obleče rabi B-vitamin. Tako da je treba jesti raznovrstno, različno in redno, če hočemo vse vnašati in pač posegati po dopolnilih. Možgani so tudi tisti, ja, in degenerativne bolezni, zaradi katerih mnogi začnejo omega imati. Študenti, otroci, ki pomanjkljivo jejo. Jaz poznam veliko familij, ko pač večino dni v tednu jejo bolj, ko ne. Tako ne bi želeli jesti sami, bom rekla, in potem si pomagajo tudi otroci z omegami, ker če more misel teči, potem mora biti tudi ta ovojnica res cela.
in zagotavljamo si s tem, da vsa prehranska, vse tisto, kar hrani celico, vnašamo, dobimo preko dneva. Omega 3 žal slovenski zdravniki še ne priporočajo v takšni meri, kot bi si zaslužili bolniki ali pa državljani Slovenije, bom rekla, ker bi morali priporočati vsi tisti, ki imamo tlake, motnje ritma, ne vem, kaj še imamo ljudi lahko, ateroskleroze, revme. Vsi ti ljudje bi morali od zdravnika, ki jim predpiše zdravilo, zvedeti tudi za omega 3. Vsaj biti kontaktirani, kaj ste z maščobami, kaj jeste. Veliko ljudi še reče, jaz jem becel, nimam težave s holesterolom. To so same transmasti. Margarin ne smete jesti. Pa celo ena preventivna zdravnica propagira margarino. To že skoraj vsak človek ve, vse, kar se naredi, se ne je, zaradi tega, ker se vse ven pobere in se res samo slabo zgodi. Margarina je transmast in dela problem. Res problem vsakemu. Če že hočete slišati ali ne, mogoče ga ne vidite, nekdo ga sploh ne doživi, pripiše vse te težave staranju, ampak vidite, da ljudje so stari 90 let in so vitalni, čili, se pravi, so se znali izogniti dobrotam sodobnega sveta, bom rekla, ker so skromnostjo šli skozi življenje. Ne? Leta 2002 je že ameriško združenje zdravnikov za srčne bolnike začelo resno priporočati omega in spodaj je Evropska organizacija za varno hrano priznala, da deluje omega in dovoli priporočati jo v teh količinah in pisati na dobro o njej, bom rekla, da ti, ki svetujemo prehranska dopolnila, nas nihče ne more preganjati, če jih svetujemo pri srcu, možganih, v teh količinah. Ne? Ker različne težave v telesu različno veliko omega zahtevajo, če preventivno jemljemo, če se dobro prehranjujemo, rabimo manj omega. Če imamo pa že težave, že razvite degenerativne bolezni, pa moramo omega vnašati v večjih količinah. In tu so potem navedene količine. Kadar imamo težavo z trigliceridi, to se danes sploh nisem dotaknila, se pravi težavo z metabolizmom maščob, visoke holesterole ali trigliceride, z omega 3, ki obnašamo kot prehransko dopolnilo, namesto statina lahko problem dovolj ugodno rešujemo. Ne? Samo moramo si zupati, pa živeti nekaj časa na ta način, da obnašamo dovolj velike količine. Se pravi, omega 3 so ponovem prikali biti tudi žvečljive tabletke ali kapsule. Včasih dobrodošlo svetovati, bi rekla predvsem tistim, ker ne se zdi, da omega veliko ljudi jemlje, ne? Nekateri pa ne vzamejo, ker reče, imam težave, se mi potem spakuje po njej. Morda je tu zdaj rešitev za takega, ne poskusi za to žvečljivo, bi moral imeti tega problema manj. Omega tudi ljudje včasih govorijo, ja, jaz sem pa slišal, ker imam težavo to pa to, da ne smem omega imati. Ne vem, če imate take izkušnje ali ne. Fajn je, da če komu mi svetujemo ali pa če imamo sami alergijo na ribo, moramo vedeti, da omega potem se je treba zogniti, ne? Ker je iz ribjega olja tudi. In to, če svetuješ komu, bi bilo za vprašati, da si pol ne nakoplješ problema. Ker če imam do ornk alergijo, kdaj pa bo ornk, pa ne vemo, ker je lahko zbira drugačna, enkrat nadivje, drugič kronično počasi nastaja, nikoli ne vemo, kakšno je naše telo tisti hip. Ne? Res je, da upočasnjuje strjevanje krvi, prehodno dvigne nivo krvnega sladkorja, ampak to je vse nepomembno, ker ta dvig krvnega sladkorja so v študijah ugotavljali kratek čas in nič na tistem hemoglobinu ena, imamo en glikoliziran hemoglobin, kjer zdravnik pogleda, ali ima zdravnik pacijent samo zadnja dva dni, težavo pa pozornost pri hrani pred kontrolo pri zdravniku,
ali se pravzaprav res drži. Če se drži, potem ta glikoliziran hemoglobin ima normalno vrednost. In na ta način so poskušali pogledati, ali omega res kaj vpliva na krvni sladkor. In se ni poznalo na glikoliziranem nič. Se pravi, je ta dvig prehoden in je zato nepomembno. Ne? Znižuje krvni tlak, ta zgornjega sistolnega največ do 5 mm Hg, spodnjega pa med 2 in 3. Se pravi, tudi če nekdo z nizkim krvnim tlakom, ni težava. Pri visokem krvnem tlaku omega svetujemo predvsem zaradi tega, ker pomagamo žilje zdravo držati. Na žilah se namreč vedno vnetje dogaja. In visok tlak lahko, se bojimo kapija, ne? Da bo žila počla. Poči pa, če je krhka. Krhka pa je, če je po kroničnem vnetju. Tako da zaradi tega tam dajemo vedno omega. Polje pa še to, koencim je bil pa prvi na vrsti, nekaj morebitnih stranskih učinkov koencima 10. Ne vem, v teh medicinskih člankih piše, da je morda pozoren bit ali pa zaspreševati, predno ga svetuješ v ambulanti, če je kdo zdravljen s kemoterapevtikom. Se pravi, nekdo ima raka, je še na kemoterapiji, zdaj temu je fejs dobrodošlo antioksidante visoki meri priporočati. Od koencima do C-vitamina, ampak to res visoke doze se tam jemljajo, 2 grama, visoke doze vsega. Kak multivitamin, omega, da res pokrijemo vse to, kar zdaj telo rabi in kar mu je zmanjkalo. Zato je človek zbolel za rakom, ker zbolimo zato, ker naš imunski sistem odpove, pove pa zato, ker je bilo preveč slabega v našem telesu oziroma za naše telo. Sami smo, se zmeraj se človek sam pripelje v bolezen, ne? Razen, če je vnetna bolezen, da lahko nekdo, mislim, infekcijska, lahko nas nekdo napluva. Ampak tudi na nek način smo toliko šibkega imunskega odgovora, da zdaj odreagiramo z boleznjo, ker tam je več ljudi, recimo v nakupovalnem centru, pa niso vsi zboleli, če zdaj o tem okužbi govorimo. Tule piše, pred operacijo ga začasno prekinemo, zaradi tega, ker kar nekaj člankov piše, da anestezist med operacijo težje vodi krvni tlak, ker takrat smo mi malo dolvrženi, če bil že kdo operiran, ve, kak je pol, ko se zbuja. Vmes ga pa ni bilo, nismo nič vedeli, kaj je bilo z nami. Se pravi, je anestezist tisti, ki naše vitalne funkcije vzdržuje. In če nekdo na visokih dozah koencima, še tisti dan tik pred operacijo, so videli, da taki ljudje pri takih so težje uravnavali krvni tlak. Ne? Krvni tlak takrat on želi nizko držati in je imel tam več težav anestezist. In zaradi tega se takim priporoča, da naj ukidajo koencim pred operacijo in ga potem po operaciji seveda takoj spet jemljajo, ker operacija je velik stres za telo in je takrat potrebno koencim zvišati. Če ga zmeraj jemljamo, ne vem, neko dozo, ga moramo potem zvišati. Ker na antikoagulan človek pride, se pravi, to je tisto zdravilo, ki nam zdržuje kri tekočo, redko običajno rečejo ljudje, ne? Zato, da nas ne bi zadela ponovna možganska kap, zato, ker imamo neke zožitve v ožilju, takrat ali imamo motnje ritma srca, takrat vedno pridemo na pljučne embolije, imajo še tudi 6 mesecev antikoagulantno, eni imajo prehodno, eni imajo pa celo življenje. Tisti vsi ljudje imajo težavo z ožiljem ali srcem in rabijo koencim 10. Tu je študij skoraj pol trdi koristno, se pravi ne vpliva na antiagregacijsko stanje trombocitov in pa teh faktorjev starjevanja krvi, drugi pa, da vpliva. Zdaj, ti ljudje, če so res lepo urejeni, ne, nimajo zdravniki z njimi nobenih težav, tudi če morajo nujno biti operirani. Če pa nekdo rabi en dan 3 marjevane, čez en teden gre spet na kontrolo, mu reče, zdaj pa rabiš enega. A vidite, pomeni, da nima reda, da ni sprejel bolezni, ker ko imaš ti bolezni, moraš nek red okrog te bolezni ustvariti.
In če si ti urejen, pri takih urejenih so namreč bolj zanikali to trditev, da posega koencim v strjevanje krvi. Če je nekdo urejen, in zdaj lahko računamo, da ljudje, ki iščejo prehranska dopolnila, si želijo dobro, se pravi, se bojo organizirali okrog sebe. V vsakem primeru, jaz vsakemu svetujem naj jemlje, ker on ima toliko bolezni, da zahteva rečenje krvi njegovo stanje. In on si lahko pomaga gasiti te bolezni, ta vnetja v telesu, s tem, da jemlje koencim. Ampak mora ga stalno jemati. Tam največkrat rečejo, ne jedz veliko solate, špinače. Pametni rečejo, skozi jejte, ker vsak dan imamo skledo solate pojesti. Ja? In če nekdo skozi je solato, on bo imel urejeno situacijo. Pa ne z namesto eno tableto s tremi, ker se telo hitro uravna in ker zelenjavo rabimo, če želimo dobro se počutiti, potem rabimo minimalno marihuano. Samo moramo biti resni. Fajn nam je z boleznjo, če jo spremljamo. Če rečemo, nič nam ni fajn. Verjamte, vsako bolezen, ko imate, morate sprejeti in pol ne bolezni streč, se pravi, nič delati proti njej, ampak jo voditi. Ne? Vi njo voditi, ne bolezen vas. Treba je svetovati više doze pri ljudeh, ki imajo beta blokatorje, potem pri takih, ki jemljajo statine, in pa pri tricikličnih antidepresivih. Depresivnih ljudi je tudi zelo veliko na terenu. Depresive, antidepresive zdravniki fejst radi pišejo, ker dejansko pacijenta za dolgo umaknejo iz ambulante, pa še velja, da, so, da se jih ne navadimo. Reče, pa urina se navadite, ne vem, ciprekse se ne boste navadili. In potem ljudje to jemljajo. Imajo tako malo več volje, na dolgi rok je gotovo boljše kaj drugo svetovati, ne? Kake rodiole. Tam vidi, da, da deluje omega tudi to zadevno, se pravi, ne samo na možgane, kako funkcionira, ampak tudi na naše obnašanje, reagiranje, emocionalno zdravje. Maja me je edino prosla, še pa nisem dala gor. Je pa to res problem, kar ste vprašala, Maja, glede tega K2, en vitamin K je, od K1, K2, 4, 7, več vitaminov K je. Ne? In naš preparat, ki ga dajemo ljudem, ki imajo osteoporozo, priporočamo ljudem, naj ga vzamejo, ki imajo osteoporozo in je res krasen, kalcij, magnezij, D-vitamin in K-vitamin. Jaz bi rekla, da meni se je zdelo čudno to vprašanje, ker pravzaprav, ko ti zbiraš kalcij, moraš pogledati, če ima magnezij, če ima vitamin D, pa če ima vitamin K2. Ker vitamin D je kot nek kamion, ki vozi kalcij, ki prinese kalcij v kri. In potem je K2 kot nek policaj ali tabla, kam naj gre ta kalcij. Ja? Če ima preparat K2, K2 usmirja kalcij v kosti. Se pravi, se ne bo nalagalo v ožilje, v tetive, ampak v kosti je usmerjevalec kalcija. Tako da preparat kalcij, ki nima vitamina K2, je pravzaprav slab preparat. Ker pri kalciju ljudje veliko krat sprašujo, ja, jaz pa ne bi vam trn, ne vem, kaj je zdaj to. Ja, mislim, če nima K2, jaz tudi ne morem zagotoviti, da bo šlo na pravo mesto. Ne? Čeprav telo nalaga tja, kjer rabi. Zdaj pa, če imamo mi veliko poškodovanih tetiv, telo tam tudi rabi. Ker telo je avtomat in se proba vse bolezni rešiti. In okrog sklepov se rešuje tak, da jih zaterjuje. Zaterjuje jih pa s kalcijem. Ne? In starejši, ko smo, bolj jih s kalcijem zaterjuje. Mlajši, ko je človek, bolj elastika nastaja, manj tistih struktur, kamor se kalcij mora odložiti. Tako da, ta preparat kalivitin je odličen. In če uporabljate kakoli drugi kalcij, morate pogledati, če ima nadvitamin D in če ima vitamin K2.